Lep pozdrav, sem Renata Možin. Zasnovala sem projekt Zdrava juhica, v okviru katerega spodbujamo zdravo prehrano in sicer tako na delovnem mestu z dostavo zdravih okusnih ekoloških juhic, kot tudi z spodbujanjem zdrave prehrane otrok v vrtcih, kjer pripravljamo delavnice kuhanja juhic, spoznavanja žitaric in navdušujemo otroke nad zdravo prehrano. In na tri natečaj sem izvedela preko spletnega omrežja in se z veseljem z velikim entuzijazmom prijavila. Na dogodku sem spoznala veliko zanimivih, kreativnih ekip, mladih in tudi malo starejših. Želela bi pohvaliti ekipo Inatri za odlično organizacijo dogodka, kjer sem imela priložnost spoznati strokovnjake iz različnih področij in tudi izmenjati koristne nasvete. Spoznala sem tudi veliko drugih ekip, s katerimi smo se izmenjali izkušnje, delili pozitivno energijo in motivacijo ter ideje za nadaljne projekte. Na dogodku sem tudi predstavila juhice, ki smo jih z veseljem pojedli in si nabrali energijo za nadaljne predstavitve in druženje. Mi udeleženci dogodka smo še vedno v stikih in se spodbujamo naprej na naši poti, kar mi veliko pomeni. Tudi prejete praktične nagrade so zelo prav prišle pri nadaljnem razvoju projekta. Zlasti naj omenim coaching v obliki mentorskega tandema direktorjev iz podjetja Svetloba, ki pomagata svojimi izkušnjami nadgraditi, predvsem pa uporabnikom približati projekt Zdrava juhica. Dobila sem tudi nekatere druge praktične nagrade, kot je na primer Facebook, izobraževanje, računalniški program in tako naprej. Projekt Zdrava juhica se razvija naprej, iščemo nove oblike sodelovanja, širimo idejo tudi v drugih vrtcih in še naprej navdušujemo otroke in velike otroke nad zdravo prehrano. Vabimo vas, da se nam pridružite 16. maja v restauraciji Diši, kjer bomo organizirali dogodek Food Revolution Day, kjer bomo skupaj kulinarično ustvarjali take same zdrave dobrote v restauraciji Diši v centru Ljubljane. In na odlično izkušnjo, ki sem jo sama imela, vas lepo vabim, da se tudi sami prijavite na natečaj Inatri in se udeležite dogodka Izzivi gospodarskega razvoja, kjer boste gotovo deležni veliko zanimivih informacij, prijetnega druženja, širjenja odličnih idej in pozitivne energije. Se vidimo!